Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav z nove oddaje Klepetalnica. Počasi letošnje leto zaključujemo in danes smo v goste povabili predstavnika, pravzaprav podpredsednika Zveze prijateljev mladine Slovenije. Gre za zvezo, ki ima več desetletno tradicijo, več kot 70 let. To je gospod Uroš Brezovšek. Lepo zdrav, Uroš. Hvala, da ste prišli iz Ljubljane na naš konec in boste predstavili dejansko vašo zvezo, ki je nekako lahko že zapisana kot legendarna v slovenski prostor, Zveza prijateljev mladine Slovenije. Veliko že pove sam naslov, prijatelji mladine, ampak če greste tam na začetek, zgodba se je začela pred več kot 70 leti, kot ste mi dejali, in tisti prvi koraki so bili povsem drugače usmerjeni, z drugačnimi cilji, kot je dan danes v današnji družbi. Lepo pozdravljeni. Pred več kot, leta 1953 je bil ustanovni zbor Zveze prijateljev mladine Slovenije. Na takratnem zboru so dejansko sodelovali tisti, ki so videli, da bo v novi državi potrebno poskrbeti tudi za otroke. Ime so si nadeli kot Zveza prijateljev mladine Slovenije in prva predsednica je postala Ada Krivic, ki jo bom kasneje še tudi omenil, tudi danes se jo še z veseljem spominjamo. Dejansko so to bili entuzijasti, ki so želeli otrokom in mladim omogočiti, da se bodo razvijali. Namreč Zveza prijateljev mladine Slovenije je od svojih začetkov začela poudarjati, kako pomembna je predšolska vzgoja, kako pomembne so posvetovalnice za starše. Se pravi, delati so začeli za starši, kako vzgajati otroke, kako omogočiti otrokom, da bodo zrasli, da bodo, bom rekel, krepki, zdravi in da se bojo vsestransko razvijali. Zatega sem že prej omenil, da je pomembno tudi preživljanje prostega časa, se pravi aktivno preživljanje prostega časa in Zveza prijateljev mladine Slovenije si je od nekdaj prizadevala za dobrobit otrok na vseh področjih. Začeli ste takole skromno z zvezo, potem pa ste vključevali vse več društev. Vsaj to je nekako v kronologiji, v razvoju normalno. Danes pravzaprav pokrivate z društvi celotno Slovenijo. Pokrivamo celotno Slovenijo. Več kot 100 društev imamo na terenu. Čestitam. Hvala. Žal je bilo v preteklosti teh društev še več, ampak društveno življenje je tako, dinamično. Ustanavljajo se nova društva, nekatera društva pač zamirajo zaradi tega, ker ni več entuzijastev tistih, ki bi želeli na določenem območju delati, ali pa mogoče ni bilo potrebe, ker so druge organizacije prevzele določene naloge. Vsekakor Zvezo prijateljev mladine Slovenije kot takšne najbolj poznamo po dedku Mrazu. Zakaj? Ravno v tem času je, pred lansko leto nam je uspelo obdarovanja dedka Mraza vpisati v register nesnovne kulturne dediščine, tako da tudi tam nas opozarja na soprehojeno pot, ki se jo je naša društva in naša zveza naredila v preteklih letih. No, veliko je bilo truda vloženega, seveda, kot ste dejali, v posvetovalnice. Niste se vključevali pa v izobraževalno delo, v učne procese, redno po šolah, ampak da bi starši s pomočjo posvetovalnic nekako dobili vpogled tudi tisto življenje, ki ga otroku želimo pravzaprav v prostem času, če dajamo vsi 6 ur ali pa 8 ur, pa 8 ur nekega hobi programa ali pa nečesa, kar na prostem času pa 8 spanja, pravijo, da je to nekako zdravo življenje, ne? Pa pustiva tole zdravo življenje, da danes je problematično. Ne? In pa seveda organizacija prostega časa preko različnih drugih društev, to je bil osnovni namen. Tako, osnovni cilj je bil aktivno preživljanje prostega časa. Se pravi, šola bo poskrbela za
izobraževanje. Vedno pa je bila vzgoja tudi doma, se pravi, starši so bili tisti, ki so vzgajali otroke. In tukaj so naša društva pomagala jim organizirati, kot ste rekli, prosti čas. Mi smo vedno poudarjali aktivno preživljanje prostega časa. Se pravi, včasih ni bilo računalnikov. Žal, danes starši prehitro dajo računalnik ali pa tablico otroku. Ne, to ni aktivno preživljanje prostega časa. Aktivno preživljanje prostega časa je, če se z otrokom ukvarjamo, pogovarjamo in pa seveda gremo z njim skupaj v naravo, na sprehode. To je tisto, kar otroci potrebujejo za skladen razvoj, da bodo tisti pravi, taki, kot si želi. Ste v preteklosti brško ne sodelovali z različnimi društvi, organizacijami, kaj jaz vem, padlo mi je sedaj na pamet, recimo tabornik ali nekaj podobnega, ne bom rekel, da samo športna društva ali pa nekaj, ampak vključevali ste se verjetno v neko kongregacijo ali pa v neko sodelovanje, si energijo z drugimi društvi in s pomočjo njih tudi ustvarjali te mogoče določene cilje. Recimo eden takih najbolj znanih je seveda letovanje, ne, svoj čas nismo z tega konca Slovenije otroci videli morja, razen, če nismo s pomočjo zveze, morda Rdečega križa, prišli na kakšno letovanje, v kako kolonijo. Tako. Letovanje oziroma kolonije so tista dolga tradicija, ki jo imamo pri Zvezi prijateljev mladine Slovenije. Moram reči, da Zveza prijateljev mladine Slovenije sama ne organizira letovanj, ampak letovanje organizirajo njena društva. Imamo kar 16 različnih domov, včasih je bilo še več, ki pa tako kot imajo svoje življenje posamezna društva, so tudi domovi imeli. V vašem koncu, v Prekmurju, je najbolj znano letovišče v Baški. Tam verjamem, da je kar nekaj otrok iz vašega konca odšlo na letovanje. Ravno tako, na primer, Maribor ima svoje letovišče v Poreču, Krško ima svoje letovišče na Nerezi, v Nerezinah, Ljubljana ima več letovišč, ima Zambratijo, ima Savudrijo, ima Umak, tudi v Sloveniji imamo letovišča, v Pacugu ima Zveza prijateljev mladine Vičrutnik svoje letovišče. In v vseh teh letoviščih imamo dolgo tradicijo in veliko ljudi nas pozna ravno po teh letovanjih, tako kot smo včasih rekli, kolonije. Takrat včasih še ni bilo zdravstvenih letovanj, kot jih poznamo danes. Danes zdravstvena letovanja sofinancira Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Včasih so pa društva po vaseh nabirala hrano, zato da so otroci imeli primerno prehrano na letovanjih in pa da je bilo seveda najcenejše za starše in da je čim več otrok lahko se udeležilo teh letovanj. Mi imamo danes akcijo Pomeži k soncu. To je vseslovenska akcija, kjer zbiramo sredstva, da lahko otroke iz cele Slovenije peljemo na letovanje, da preživijo tistih 11 dni, mogoče 7 dni brezskrbnih počitnic, kjer pa skrbimo tudi za program, za socializacijo. Namreč, ko je otrok v skupini 10 sovrstnikov na takem letovanju, on se nauči več, kot se lahko kjerkoli doma oziroma kjerkoli drugje, ker takšnih pogojev dejansko drugje kot na letovanjih ni. In to prijetno okolje. No, vse skupaj je na osnovi, jasno, volonterstva, veliko volonterstva, prostovoljstva. Jaz se spomnim, tudi sam sem bil trikrat vodnik skupine v Baški majhnih otrok. Kuharce so bile iz našega konca, ki so prišle kuhati dol, zato da so bile pač tudi na morju tistih nekaj dni. Vem, da so bile te kolonije sprva precej dolge, da smo bili vse 14 dni ali pa še morda kakšen dan več, pravi užitek in ti volonterji, prostovoljci, če so zadevo tudi tako vzeli, otroci niso bili strogo kot v vrtcih, vedno smo tisti, ki smo bili zunanje, rekli, pustite jih, na dopustu so, počitnikujejo, naj imajo lepe spomine. In dejansko, Uroš, ste kdaj morda, izdali ste publikacijo ob 60-letnici za dobro otrok, morda potegnili v skupaj ali pa koliko pravzaprav generacij, koliko populacije je bilo na takšnih letovanjih?
Nismo potegnali skupaj teh številk. Priznam, da... Je pa izziv to, ne? Morda, je izziv. Ne? Morda je izziv za naprej, je pa ogromno. Tako kot ste že sami rekli, tudi sam sem bil kar nekaj let, oziroma sem še prostovoljec na letovanjih. Mogoče bi se ustavil pri pomenu prostovoljnega dela. Včasih je bilo to samoumevno, da se bo nekaj, da nekaj narediš za skupnost. Danes, žal, pomen prostovoljnega dela je v neki smeri spregledan, po drugi pa tiste prostovoljce, ki jih imamo, so tukaj z dušo in srcem. In z dušo in srcem se predajajo otrokom. Ali bo to na letovanjih, ali je to v organizaciji različnih delavnic, aktivnosti za otroke, ali pa je to program, kot smo ga že prej omenila, Dedek Mraz, ker vsi dedki mrazi pri nas so prostovoljci in žarijo tisto, bom rekel, notranjo toplino in otroci to začutijo. Otroci začutijo, da na naših letovanjih še danes so prostovoljci tisti, ki želijo jim čudovitih 11 dni, 10 dni počitnic, da se bojo naužili toplega morja, da se bojo naužili svežega zraka, zato ker ne vemo žal, kar jih doma čaka, kaj jih doma pričakuje in jim želimo polepšati vsaj tiste dni, ko so na letovanju. To je pa tudi drugi del, na katerega je dejansko Zveza prijateljev mladine Slovenije nekako zaradi okoliščin bila primorana, poleg aktivnega preživljanja prostega časa, je tukaj veliki del sedaj tudi socialno-humanitarni program. Ljudi pozivamo, da darujejo, da nam pomagajo, da mi lahko pomagamo potem naprej družinam. Zato smo tudi v tem mesecu obdarovanja, praznovanja izpeljali oziroma peljemo akcijo z takim preprostim imenom – Eno srce. Ampak Eno srce pod seboj skriva tri velike programe, bom rekel projekte. Prvi je Adin štipendijski sklad, ki se imenuje po naši prvi predsednici, že prej sem rekel, da jo bom kasneje omenil. Ta štipendijski sklad je namenjen, da otrokom in mladostnikom ampak jih podpremo pri njihovem šolanju. Po drugi strani jim pa omogočimo finančno pismenost in finančno samostojnost z temi štipendijami, ko morajo že nekako skrbeti za svoj evro. Na drugi strani imamo sklad za pomoč družinam. Žal se neredko zgodi, da družina pride v določeno situacijo in ne najde izhoda iz nje. V takem trenutku taki družini pomagamo, ko družina klecne in pomagamo, da se ustane, gre z dvigeno glavo naprej in včasih se nam tudi zgodi, da kasneje te družine, ko prehodijo, ko shodijo, želijo tudi same pomagati. In pa zadnji je Sapra Miškin sklad. Sapra Miška, Svetlane Makarovič, bom rekel, taka posebna junakinja. Naslov smo dali pa zato, ker je ta sklad namenjen otrokom s posebnim potrebam. Ti otroci potrebujejo vse kaj drugega, kot pa zgolj, bom rekel, denarno pomoč. In z našo pomočjo si lahko dejansko zagotovijo dodatne terapije, dodatne delavnice, ki jih potrebujejo za svoj razvoj ali pa za to, da hitreje ujamejo svoje sovrstnike. In ta je tisti tretji v tem celem paketu enega srca, ker smo rekli, vsakem od nas je toplo srce. In delček ga lahko podarimo tudi drugim. Ni važno, kako velika je ta donacija, lahko je že samo, bom rekel, gesta. Ko gremo po ulici, spomnimo se, lepa beseda, lepo mesto najde. Že če nekomu zaželimo lep dan, dober večer, dobro jutro, lepo besedo, že tukaj smo nekaj dali in želimo poudariti, da to prejemanje in dajanje bi moglo biti tisto, kar v nas gradi toplino in eno srce je za vse enako. Uroš, te besede,
bi želel, da si vzamemo in tudi naše gledalke in gledalce v srce ob tolikem blišču na eni strani teh novoletno, božično novoletnih praznikov, je morda ravno to nasmeh, stisk roke, čeprav vedno rečem, da je stisk roke osnovni element nekega podarjanja. Zdaj si bolj poredko dajemo roke zaradi te šmentane korone, ne, bova rekla. Ne. Pa vendar je morda to napotek, da se vrnemo k tistim prvotnim koreninam, ko je majhno darilo tudi za otroka, pa vendar dobra družba, prijetno okolje, toplo ognjišče, stisk roke, tisto, kar smo si mi, starejše generacije, zapolnili seveda za vse življenje in bi radi, da bi to bili deležni tudi naši otroci. Tako je. To je tisto, kar ni važno v bogatstvu. Važno je, da dati delček sebe, da narediš, bom rekel, čist preprosto dobro delo. Že to je dajanje. In to je tisto, kar želimo, zatega, ker včasih je dovolj lepa beseda. Ne potrebujemo bogatstva, ampak za lepo besedo, za tem občutkom dajanja in občutkom topline v svojem srcu, bomo vsi imeli eno veliko srce. Uroš, vem, da se trudite vsi, ki ste na zvezi prijatelje Mladine Slovenije tudi po društvih. Recite mi, kakšni smo Slovenci kot narod? Slišimo, da smo pripravljeni pomagati v različnih akcijah. Kako smo drugače? Imate verjetno kupico tudi vi prijateljev, podjetnikov, družin, ki se odzovajo radi. Čeprav je včasih malce, vem tudi sam včasih, greš kaj fehtati, ne, nevšečno, če jih non-stop z, ne vem, z prošnjami obdajaš. Ne. Ampak kako se Slovenci odzivamo na vašo zvezo, ki je nekaj, kot sem v začetku bil posebnega, ki ima tradicijo, ki dejansko, namensko vse namenja otrokom in mladini. Tako bom rekel, Slovenci znamo stopiti skupaj. Je ogromno akcij bilo izvedenih v preteklosti, kjer smo videli, da v tednu dveh se lahko zbere enormen znesek za eno osebo, ki to potrebuje. Se pravi, je v nas toplo srce in znamo in tudi razumemo, da določeni pridejo v situacijo trenutno, tako kot sem že prej rekel, klecnejo. In takrat potrebujejo samo malce pomoči, da se zopet poberejo, vstanejo in grejo korak naprej. In po drugi strani pa ni nas problem pozvati k pomoči. Hitro slišimo in damo. Na drugi strani imamo pa tiste, ki potrebujejo pomoč, velikokrat slišimo, ne, drugi so bolj potrebni pomoči. In včasih jim težko dopovemo, lejte, sedaj potrebujete samo malo pomoči, zato, da boste lahko z dvigeno glavo hodili v življenje. Dajte, prosite za pomoč takrat, ko jo potrebujete. Imamo, tako kot sem že prej rekel, več kot 100 društev po celi Sloveniji. Včasih je dovolj samo pogovor in se hitro najde rešitev. Po drugi strani, če je potrebujemo kaj drugega, kakšno denarno oziroma materialno pomoč, jo poiščemo skupaj. Tudi naša komisija za socialno-humanitarna vprašanja, ki pregleduje te vloge, potem odloči, kako na kakšen način pomagati taki družini. Ampak če pa potem predolgo vztrajaš, bom rekel, ko si enkrat klecnil, je pa zelo, zelo težko vstati. Zato pozivamo ljudi naj pravočasno oziroma naj si upajo reči, klecnil sem, potrebujem pomoč, da grem lahko potem naprej zdvigeno glavo in takih smo najbolj veseli, ko, bom rekel, zakorakajo v življenje, ker jih je pač samo trenutna situacija v to potisnila, naprej pa, kot sem že rekel, veliko jih nas pokliče, kako, na kakšen način pa lahko danes jaz pomagam, ko sem včeraj potreboval vašo pomoč, pa sem jo dobil. Sodeč po povedanem, Uroš Brezovšek, podpredsednik Zveze prijatelj Mladine Slovenije, malce je preveč ponosa včasih v nas, ne, da ne upamo tega reči. Ne nazadnje pa vem sam, veliko krat je težje vzeti kot dati. In mislim, da bi se ta apel, ki ste ga namenili ljudem, vendarle stopi korak nazaj
Ni treba se ukloniti, samo prositi za pomoč, pa bo stvar rešena. Morda v tej smeri spremljate že dolgo let, seveda tudi naše družbeno življenje, naš standard niha. Kako je vse več ljudi v zadnjih letih potrebnih te pomoči družine, ali pa je vendarle to neka konstantna stalnica, bili so boljši časi, brško ne, pa upajmo, da bodo prišli tudi tisti boljši časi za te ljudi. Jaz verjamem, da bojo prišli. Se je spremenilo, prejemniki pomoči v različnih obdobjih so različni. Žal danes opažamo, da se na nas obračajo tudi družine, kjer so na primer oba starša ali pa en starš zaposlen, pa za minimalno plačo ne uspejo, bom rekel, zagotoviti primernega sebi in svojim otrokom. Tako da tukaj je. Ne pa še omenim en program, ki je mogoče ljudje, vaši poslušalci, gledalci ne vejo, to pa je Tom telefon. Telefon za otroke in mladostnike, kjer imamo geslo Odgovor je pogovor. Telefon vsak dan deluje na brezplačni telefonski številki. Otroci lahko pokličejo med 12. in 20. uro in se pogovorijo z našimi svetovalci. Že prej sem rekel, kako pomemben je samo pogovor. Tom telefon deluje dejansko po principu, da opolnomočimo otroke, da v svojem okolju znajo poiskati osebo, ki jih zaupajo, s katero potem naprej iščeta rešitev njegovih težav. Seveda se je pa Tom telefon tudi prilagodil modernim načinom, tako da deluje tudi na klepetalnici, deluje tudi preko elektronske pošte in tukaj smo veseli, ko nas otroci pokličejo, povejo, kaj jih muči in skupaj potem najdemo najboljšo rešitev. Super. Ko smo se prej pred oddajo malce takole pogovarjala, klepetala, se je tudi oddaja klepetalnica temu namenjena. Uroš, v svetu, v Evropi, nas pravzaprav glede te organizacije, ne vaše, tudi drugače občudujejo, ne, da posegnemo tudi to. 30 let deluje otroški parlament znotraj nacionalnega parlamenta, kar v Evropski uniji nekateri ne verjamejo. Tako je. To je kar, bom rekel, zelo ponosen sem, da sem kar nekaj let že so ustvarjalec tega programa na Zvezi prijateljev Mladine Slovenije. Otroški parlamenti z 30-letno tradicijo, lahko rečemo najdaljšo tradicijo, to si upam reči v Evropi, kjer se vsako leto otroški parlament sestane v prostorih državnega zbora Republike Slovenije. Sicer lansko leto nam je korona preprečila, da bi se otroci v živo dobili, zato je pa vsaj predsedstvo skupaj z predsednikom državnega zbora bilo v dvorani, od tam so se v živo oglašali, tako da ta občutek povezanosti je še vedno bil. In otroški parlamenti so tista točka, kjer otroke učimo aktivne demokracije, aktivne participacije. Da lahko od šolskega nivoja, kjer sodelujejo v okviru krajevne skupnosti, kasneje na občinskem nivoju, kjer so občinski parlamenti, medobčinski otroški parlamenti, regijski parlament, in lahko se glas vsakega posameznega otroka na koncu sliši tudi v državnem zboru, se pravi na tistem nacionalnem otroškem parlamentu v Ljubljani, kjer se sestanejo otroci iz cele Slovenije. Naj še povem, da v preteklih letih nam je uspelo tudi to, da tema otroškega parlamenta je tista, ki si otroci sami izberejo. Sami glasujejo o temi in odrasli smo potem tisti, ki jim pomagamo o temi raziskati in pa tudi poiskati rešitve v lokalnem okolju, na lokalnem nivoju, kako bi pa oni spremenili okolje, da bi se oni najbolje počutili oziroma da bi odrasli slišali njihov glas. Vsi imamo še, na primer, lahko povem še naslednji projekt Evropa v šoli, na primer, kjer otroci tudi rišejo, pišejo in nam odraslim sporočajo, kaj si oni o določeni tematiki predstavljajo, kako oni vidijo in kakšen je njihov, bom rekel, pogled na svet. Odrasli smo tisti, ki
bi morali otrokom večkrat prisluhniti. In Zveza prijateljev mladine Slovenije si prizadeva, da bo tista, ki bo ojačala glas otrok. Da otroci, ko povejo svoje želje, smo dejansko mi samo tisti megafon, ki gre naprej, ali je to lokalni politik, ali je to politika na državnem nivoju. Glejte, otroci vam imajo marsikaj povedati, samo prisluhniti jim je potrebno in jih slišati. Ni dovolj, da samo kimaš, mu pritrjuješ, zatega, ker otroci so taki iskrivi, oni bojo hitro te pocukali za rokav. Včeraj ste mi to pa to obljubili, kje pa je sedaj to? In to je tisto, kar želimo prispodbuditi pri otrocih, da povejo svoje želje, da povejo svoje misli, ampak da nas tudi včasih odrasli vprašajo, hej, kaj ste pa vi naredili za to, da bi se to uresničilo? In to je prav. Jaz mislim, da če se bodo otroci tako razvijali, kritično razmišljali in nas včasih pocukali za rokav, da to je tisto, kar je naša prihodnost. Zdaj bom še pa jaz urošeno, ne samo one starejše, jaz sem tudi starš pocukal za rokav. Zaradi teh izkušenj, zaradi vsega tega, kar se dogaja, ima politika v Sloveniji, naša državna politika, kaj več posluha za mladino, za otroke, morda kaj več denarja namenja v te svrhe. Ne nazadnje, ustavila se bomo tudi pri financah, dejali ste na volonterstvo, na prostovoljstvo, pa vendar se čutite strani države z ministrstvem ustreznih, podhranjeni pri vašem delovanju. Ja, žal smo podhranjeni. Žal ni primernih razpisov, na katere bi lahko prijavljali naše projekte. Vse je res, da projekti in razpisi iščejo neko inovativnost, po drugi strani pa, zakaj bi razmišljali o nečem novem, če pa vidimo, da nekaj 30 let že deluje. In tukaj bi pričakovali od države, da nas podpre, da prepozna pomembnost naših programov, naših projektov in jih, ne bom rekel neposredno financira, ampak da jih podpre, mi bomo, smo povedali, kakšni so naši cilji in verjamem, da bo tudi moralo biti slej ko prej državi cilj, da vidijo, da delamo skupaj za dobrobit otrok in za to, da bodo otroci zrasli v, bom rekel, prave, krepke, odrasle osebe, ki bodo znale povedati in pokazati svoj jaz in da bo to tisto, kar želimo vsi otrokom. Vsak, ki ima svojega otroka, mu želi najbolje, da se bi razvil in postal najboljši človek. In to je tisto. Tako pravimo, prihodnost je največje bogatstvo, ne? Prihodnost otrok, naših otrok je največje bogatstvo, kar ga imamo in moramo znati to ceniti. Recite mi, že tudi vi ste v Bruslju kot sestavni del, nova finančna perspektiva morda kaj tudi predvideva v to smer za otroke kohezijskega denarja Evropske unije? Žal je trenutno tudi Evropska unija nekako usmerjena v okrevanje po koroni. Ampak mi vsekakor poudarjamo, žal tudi državi smo predstavili iz, praktično iz našega tom telefona nekaj, bom rekel, grozljivega. Vsak deseti klic oziroma še več kot deseti klic govori o tem, da otroci so postali samomorilno razpoloženi, da jih preganjajo takšne misli. Če je statistiko pogledamo nazaj, tudi do leta 2000, od leta 2016 dalje, je bilo takih klicev samo vsak 50. Se pravi, duševno zdravje otrok je tisto, kar bomo morali dejansko skupaj nekaj narediti. In tudi v okviru Eurochilda opozarjamo Evropsko unijo, da ne smemo pozabiti na naše otroke, da na njih je ta korona še toliko bolj vplivala, kot sem že omenil, dokazi so in moramo jim pomagati z različnimi socialno-varstvenimi programi. Uroš, bova šla ob tem, seveda, kar je sestavni del tega pogovora, tudi take reči, k nekemu lepšemu, kmalo bo 70 let, ne? 53, 23. Meni je takole misel padla, ko sem spraševal prejle, ko sem se pogovarjala, koliko otrok je šlo
ena potujoča razstava po Sloveniji z nekimi fotografijami teh 70 let z letovanj, z obiska Dedka Mraza, z jelkovanj, z različne akcije. To, da bi cela Slovenija videla, morda v začetku v Ljubljani, bi prišli tja na akademijo, na slovesnost, ki verjetno bodo takrat do leta 23, bomo brškone tudi mi shodili z te korone, kaj ne, Uroš. In potem morda taka potujoča, ena taka ideja, da vsi spoznamo in se tudi v prihodnje zavedamo, kakšno vlogo ima Zveza prijateljev mladine Slovenije in tudi cilji ostajajo naprej še enaki. Verjamem, da vam, vašim sodelavcem, tudi tistim, ki delajo po društvih, prijateljem mladine, po različnih mestih, občinah in vseh, da te ne bo zmanjkalo, ne na zadnje prej sem dejal, otroci so naša prihodnost. Njim želimo vsi, smo starši ali nismo starši, zagotoviti lepšo prihodnost. Če lahko nekaj k temu naredimo, sami je to že veliko, ne? Hvala za dobro idejo. Naj povem, da ko smo uspeli Dedka Mraza, bom rekel, vpisati v register nesnovne kulturne dediščine, je takšna razstava o celotni zgodovini iz cele Slovenije že potovala naokrog. In mogoče je prav, da tudi sedaj pogledamo prehojeno pot in naredimo še en takšen kolaž različnih akcij, različnih aktivnosti, ki jih peljemo, lahko rečemo, že od leta 1953 dalje. Ko smo pa že v tej omenjanju letnic, pa naj povem še en program, to so pa mladi zgodovinarji, kjer otroci pod mentorstvom raziskujejo zgodovino, kako in kaj se je dogajalo nekoč. In dobra ideja je tudi, da bojo raziskovali, bom rekel, zgodovino, društveno zgodovino v domačem kraju in pogledali, kako vse se je pa razvijalo pri njih doma, kako je Zveza prijateljev mladine Slovenije vplivala ne samo na njih, tudi na njihove starše in lahko rečem tudi na stare starše. Uroš, lepa hvala, da ste si vzeli čas, prišli iz Ljubljane. Pravšnja tema za ta čas, decembrski ta čas, prednovoletni, predbožični prazniki so pred nami, priložnost, da morda naše gledalke in gledalce nagovorite, da še jim date kakšno spodbudno besedo, naj vsem tem bližču, ki nas obdaja, ne pozabijo na tiste najbolj ranljive, predvsem pa na našo mladino in otroke. Jaz vabim vaše gledalce, poslušalce, da si pogledajo našo spletno stran zpms.si, kjer lahko v rubriki Podprite nas poiščejo tisto, kar bi njim najbolj ustrezalo oziroma kako bi lahko oni pomagali. Ali je to z nakupom koledarja, z nakupom novoletnih voščilnic ali pa s pomočjo donacijo v enega od naših skladov v enem velikem srcu. Naj bo to tisto, kar si jaz želim, da bi vsi začutili, da dajanje je prvi korak in tisto največje, kar lahko človek da. Ne daš del sebe, ampak daš dober namen. Ta dober namen je pa tisto, kar nas naredi še večje, velike in tako kot sem že prej rekel, upam, da eno veliko srce bije v vseh nas in nas ogreje tudi v teh prazničnih dneh. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, pravšnja tema. Zveza prijateljev mladine, optimistično s Urošom Brezovškom, podpredsednikom te zveze v ta čas in verjamem, da se je najin pogovor dotaknil vseh vas, da boste tudi vi morda ob tej oddaji pomislili na naše najmlajše, na mladino in otroke in morda vendarle prispevali, kot je dejal Uroš, morda samo s kakšnim stiskom roke, s pogledom, z nasmehom, z dobro besedo, seveda bi bili veseli tudi drugače vsake vaše pomoči. To je bila oddaja Klepetalnica, hvala za vašo pozornost, pazite nase, ostanite zdravi in srečno v tem letu.